O svobodi v nadaljevanju z Zlatkom. Zlatko, zdravo. Pozdravljeni. Prišla je svoboda. Lahko rečem, da je prišla svoboda, na nek način nikoli tudi ni v bistvu šla. Niso o svobodi, pesem o svobodi in na splošno ideja o svobodi. Dokler to pomeni, da vse imamo možnost. Tako da, to je to. Je to svoboda v 8 delih? Dobra. Lahko rečem, da je svoboda v 8 delih na nek način z moje strani. Verjetno pa ima vsak državljan v teh časih, oziroma prebivalec sveta, ki se malo bolj natančno izrazim, zgodbo o svoji svobodi. Ne. Tako da moja naloga kot posameznika je to, da opozarjam na stvari, ki se dogajajo okoli nas. In mislim, da to zelo dobro počnem, glede na to, da smo lahko bili priča, kaj se dogaja v zadnjih skoraj 2 letih, če govoriš in razmišljaš na glas. Na svobodi imaš tudi 4 spovede. Kot da bi bil v cerkvi. Ja, na nek način bi lahko rekel, da gre resnično za to vrstno spoved. In zelo, ko bo poslušal, se pravi spovedi, mislim, da jih je 5 spovedi, bo lahko začutil resnico, bo lahko občutil tudi krivico in se bo lahko prepričal, ker se laž jasno razlikuje od resnice in potem se lahko vsak normalen državljan vpraša, da poenostavim zadeve, ali je možno, da je nek kulturnik, tekstopisec, problem te družbe. Na drugi strani pa imamo primer gospoda Vidjaka, ki je uglajen gospod, svetuje, kako je dobro tej neki drubiža. Mislim, da se je šlo za 30 milijonov, to še 35 milijonov. Ampak ja, problem v družbi je pa nek kulturnik, ki, kakor bi rekel, kankar, kar vela za kulturnike nasplošno, vsaj peta pokončne, da zobiške petamo, po domač povedane. Po skladbi Svoboda si kot prvi singl Svobode dal eter spoved številka 1. Tako je, ja. Za spoved ena bom, če se lahko označim, za delomrzneža in brezdelneža, potem, ker sem že dopoldan skakal normalno razumljivo po opravkih in zdaj sem se odpravil od svoje družine, ker bom kmalo na lokaciji, kjer bomo pripravljali in si pogledal video material, ki je v montaži in upam, da bo konc tedna že zunaj, ker ljudje dotkrat si predstavljajo, da to, kar posnejo ljudje v podobnem položaju, kot sem tam, da se to naredi samo od sebe in da zato ni potrebno energije, živcev, moči predvsem in zato bi rekel samo eno stvar, da vsi tisti, ki so mi recimo na nek način samo zaradi moje svobodomiselnosti in mojih dvomov, katere upam jasno izraziti za razliko od mnogih, lahko rečem samo eno stvar, da se ne spomnim, kdaj sem imel na nek način nedeljo zvečer frej. Zaradi tega, ker ponovadi ob nedeljo zvečer frej ali je ustvarjanje, ali je pisanje, ali je montiranje. In moje besede govorijo v komadih, moja dejanja pa govorijo o tem, kakšen sem brezdelnež in moji izdelki govorijo, kakšen sem kot delomrznež. Na srečo je pa teh kar nekaj. Tako da v končni fazi bom vedno zagovarjal, da je 5 let, ampak nažalost smo ljudje umazani in da če bi si tako hitro med sabo pomagali, kot se obsojamo, bi bil pa definitivno še veliko lepši. Zlatko, svoboda je že na voljo. Kako so jo sprejeli poslušalci? Glede na to, da je svoboda požela kar velik samih preposlušanj in lahko rečem, da se tudi vidi jasno po sami svobodi, če lahko rečem nekak neka analiza, kakšno to po domač povedan stanje in koliko ljudi zagovarja samo zato, ker slepo sledi to vrstni, če se lahko izrazim, politiki oziroma vladi, ker nekaj, kar bom jutri omenjal na svojem Facebooku, bom povedal danes vam v etru. Veste, ni pravilno, da zdravnik, ki želi opravljati svoje delo in se bori za svoje paciente, tako kot bi se vsak zdravnik mogel, da dobi odpoved, zaradi tega, ker so rekli, da bojo njegov izdelk vzel za COVID izdelk, kljub temu, da je še 80 postelj za COVID bilo prej. In zdaj si predstavljate, vi, da imate otroka in čaka na operacijo, recimo pol leta pride njegov čas in potem vam nekdo predstavi operacijo, kljub temu, da so tam še postelje prej in ta zdravnik na koncu ne da dobi nek opomin, on dobi izredno odpoved. Na drugi strani pa imamo zdravnike, ki so še vedno v službi, bili so štempljani, ampak niso hodili v službo in te so danes še vedno v službi. In če je moje razmišljanje napačno in če me zaradi tega ljudje označijo za šefurja, brezdelneža ali karkoli, potem lahko resnično rečem, da
smo, si zaslužil takšno stanje, kakšen ga imamo, in da so resnično naši politiki odraz naše družbe in nažalost tista polovička ljudi, ki pa tega sploh ne spremlja, se pa lahko zdaj vsi damo jasne odgovore, zakaj ne spremljajo, ker se zadeve vrtijo v krogu in na ta način samo čakamo, kdaj se nam bo žoga odbila od glavo, ampak mislim, da trenutno stanje, če lahko rečem, ni problem samega zdravstva, ampak je problem, ker se je marsikaj okoli zdravstva pometal pod preprogo, pa glede na to, da nisem iz zdravstvene stroke, bi lahko mnogi rekel, da tršim jezik za ljudmi, potem bi se tem mnogim odgovoril, da tudi nisem iz okoljevarstvene stroke, pa vseeno premorem toliko razuma, da vem, da je smeti potrebno odvršiti v kanto oziroma koz za smeti, tako da to je to. Bova pa sedaj v eter odbila še tvojo spoved ena, zato Zlatko, ja. Spovej se nam. Lahko rečem samo eno stvar. Dragi moji, ostanimo enotni, uporabljajmo razum in nikakor si ne dovolimo pristati na tezo in na govor, da zdravi ljudje ogrožajo tiste, ki so preboleli oziroma tiste, ki so cepljeni. Ker na vse zadnje, jutri, ko se to konča, bomo še vedno mi ostali sami sabo, ker po domače povedano lahko rečem, da vsak človek je lahko sprememba in ena lepa misel še za konc. Vedno je na začetku prisoten strah, ampak slej ko prej moramo premagati strah, ker če se preveč strahom ukvarjamo, potem se lahko nalezemo še četrkoli drugega in smo lahko plen. Tako da v teh časih je predvsem potreben pogum in zdrav razum, po domače povedano pa ne smemo pozabiti na svobodno odločitev vsakega posameznika, ki mu je napisana, zapisana in po domače povedano prelita s krvjo v ustavi Republike Slovenije in v ustavi Evropske unije. To mislim predvsem na človekove pravice. Tako da to je to. Vse dobro in lep večer. Gospodar moj, na te vedno se zanesem, obračam ti se javno, naj me slišo, da še klesem. Nisem besen, lahko prenesem vse izkušnje, v svetu kapitala ni časti, postal smo lutke. Zaviti v tišino, borimo se za službe, ko mislim na večino, vidim moderne sužne. Dokler me ne vzameš, bom pisal to, kar vidim, razmišljal bom na glas, naj pišejo, da sem nasilen. Če je to dobro protestirati za promocijo, povejte glavce, za kva se drugi ne odločijo. Protestiram, ker je prav, nepravica jeme. Mene ne moreš kupati, svoboda nima cene. Mene lahko začutaš, če s to emocijo brezdelnaš, na delu spet se vrača z novo porcijo. Krute resnice, z modrimi vprašanji, na kaj smo lahko ponosni, povejte državljani. Narava, šport, kultura, ni uspeh politikov. Dvojna merila pokajo po šivih, mal je kritikov. Da sem homofob, sem prek tvita zvedu, če ne bi troli me napadal, sploh ne bi vedel. Koga fuka gej doktor, ni moja stvar, bolence pokajo po šivih, opas nema se več mar. Na davko plačevalski dnar, meče ga na roke, sam to ne smeva javnost, ker ima ženo in otroke. Verjetno ni edini in res mi ga je žal, pa zbrisil sem posnetek, tudi on je sam človek, sam fakt človek. Komu sploh je za verjet, bi bil medijski molk, če župan bi bil posnet. Svet je lep, samo ljudje so umazani, o medijski svobodi naj nihče več ne razlaga mi. Nisem pozabil vseh laži, ki jih o meso trosal, zato vam pišem spoved, da boste me zastopal. Več sem zgubil, samo za nič, ni mi žal, ne raben sponzorjev, da vas za meno bom molčal, ker vidim nepravico, da se delam slej, pričal bi proti očetu. Vem, ne moreš verjet, kje si krek, ko mi čakam, da te srečam, resnica vedno zmaga, lažne ovadbe sekam, eno za drugo, zdaj nismo več začetniki, bitko bijam naprej, ne sam s tremi odvetniki, poetika molčijo, ne morajo biti umetniki, domači zvezdniki, materialni ujetniki. Minka Jerebič, gospa, ki lažno priča, čordic zlate ne grozi, odvetnik mi je priča, resnico govorim, za lažni imam potrebe, za razliko od lažnih labcev, ja ne za pozebe, resnico govorim, za lažni imam potrebe, za razliko od lažnih labcev, ja ne za pozebe. Ta fant je dal naslednjič odpoved, ker je videl, da dela za napačen medij, toliko temu, da ti bo jasen. Ker ljudje,
ker so prodali mojo bosansko družino. Ste bili vsi tih, kot pozebice male, kot pičkice in potem pričakujete od mene, da odreagiram normalno potem, ko eno leto trosijo laži in blata po meni. In da jaz ostanem tih, pa dej probi biti v moji koži, pa ne bi zdržal niti enega dneva. A ti je jasno to? In jaz sem sam nekaj ti moš rekel, brez veze, da oddaljujeva pogovor, ker nima smisla. Ti si svoje povedal, kar si imel zapovedati, ampak zapomen si nekaj. Ne glede na karkoli, nikoli to nisem počel zaradi ljudi. To sem samo počel zaradi tega, ker je nekdo mogel in ker je to prav. Vse to, kar si govoril o založbah in tisto, vse sem naredil sam. Takrat, ko ste vi žural pa pil v zuni, sem jaz pekel pleskavice. Takrat, ko je folk hotel biti reper v širokih hlačah, sem jaz ne vlagal v cote, ampak sem vlagal v glasbo, produkcijo, videospote. Šel sem na novo založbo, da ne bo jajc padel, da bi se prodal. In na koncu, ko pogledamo zdaj rezultat tega je, da pač moramo priznati, da sem eden izmed bolj delovnih MC-ev, ki mi je bilo dano, da imam lahko sponzorski avto, Adidas, firmo, trenerko, oblačam se, enega sponzora, drugega, se pravi cel kup sponzorev. Jaz sem vedel, ko se bom javno izpostavil, da dam vse to na kocko. Ti in tebi podobni in moji prijatelji vsi na estradi in tako naprej, vsi vi veste bolj, kakšne so težave od mene. Sam nimate niti pol tog srca, kakor jaz. Ti ne bi riskiral te svoje službe na radiju, da bi naredil eno solo akcijo, kakor sem jaz naredil. A razumeš, to je razlika med mano in tabo in ti tega nikoli ne boš mogel razumeti. In jaz tebi, ponavljam še enkrat, nič ne zamerim, nič ne zamerim, nič ne zamerim.